Karlo, za nami Sežana, tekmec, ki je poznan po tem, da rad igra zaprto s hitrimi protinapadi. Aluminij, ki je pred nami, je nekoliko bolj igralen. Takšni nasprotniki bi nam naj nekoliko bolj ustrezali. Pa znamo da je Aluminij dobar protivnik, pripremili smo se za njih, gledali smo analizu, spremni idemo u Kidričevo i idemo po sva 3 boda. Aluminij je uvodne 4 obračune izgubil, bil v nekoliko slabši formi, nato pa prišel do visoke zmage v Kranju 4-1. Aluminij bo sproščen in ravno zaradi omenjenega dejstva še nekoliko bolj nevaren nasprotnik. Mislim da je svaka utakmica za sebe, nevezano za njihovu formu s početka. Mi ćemo ući muški od samog starta utakmice, dati sve od sebe i nadam se da se vraćamo u celje sa sva 3 boda. Aluminij je dosegel v letošnji sezoni vsakemu nasprotniku vsaj po zadetek, edino Celju ne, motivacija več za nasprotnika, razlog več za nas, da tako ostane tudi po tem srečanju. Pa dobro, mislim da s naše strane je to samo dodatan motiv da ni ovaj put ne zabiju gol i da naša mreža ostane netaknuta i s time da još i zabijemo koji gore i to će biti onda pravi posao. Znani so potem, da so kompaktni, da so disciplinirani, da so nevarni, če prvi dosežejo zadetek in če ga prvi premejo, da so ranljivi. To bo zagotovo, Karlo, eden naših ciljev v Kidričevem, zadeti prvi. Pa u svakoj utakmici je to uvijek cilj zabiti prvi, ali vidjet ćemo, tako ćemo ići u ovu utakmicu, dati sve od sebe pa šta bude, bude. Pomemben faktor v obračunu z Aluminijem bodo tudi celjske grofje, ki potujejo v Kidričevo in ki bodo lahko tokrat prisotni prvič po korona obdobju na samem srečanju. Pa evo, ovim putem bi pozvao sve navijače onda da dođu tamo, da nas podrže u što većem broju i da nastave ovo što su radili do sada, da nas podržavaju u svim situacijama i svim tekmama i to je to.